Aleksandar, pripravljen. Si se odločil pridružiti nam. Ja. Mislim, da sem v formi. V zadju fantje trenirajo v topli prostor. To pa naredimo kakšen uprt v objekt. Na vrata bomo dol vrli. Imaš priliko se nam pridružiti, bomo spet sprejem. Pa bo še na treniru. A misliš? A veš kaj, s Patricio Pangarčič sem že nekaj treniral. Akcija. Greva se obleči. Dobil boš kombinezon. V bistvu se bomo edino potem uločili. Sledi trinka. Pauza. Čist drugače se počutam. Močnejši, ne? Resno. Si pripravljen? Red? Evo zdraven. Hejva. Zdaj, tole je tvoja ekipa danes. Ti v varnih rokah, to pa bomo probali en upad narediti. Okej. Z menem? A imamo to? Imamo! 2, 3. 1, 2, 3. Let's go! Dajmo, Aleksandar, dajmo! Dajmo še enkrat to. Dajmo, trening, čakaj ekipa, dajmo! Glavca doli, da zgredo, Top, vrhunsko, ampak bomo pa eno pauzo naredil. A si posmel? Da. Še enkrat ne bom. Tak, to vidiš. Raj bi bil PR-ovc.